Živjo, jaz sem Kim, jaz sem Stržiča, delala sem pa že v parih lokalih, nazadnje v Luna baru v Domžalah. Ja, veliko se je dogajalo, no, tako, bile so žurke, pol tudi kašni, ki so malo delo časa ostali, ne vem, ki so pozno noč popivali, pol smo zjutraj skupaj pospravljali, kozarce smo razvijali, vse sorta je bilo. Jaz drugač zelo rada hodam na kakšne rock koncerte, take zadeve, družim se s prijatelji, drugač pa tudi ustvarjam take ročna dela, čestitke pa take zadeve. Sem Nina Fras, prihajam iz Svete Trojice, delam v lokalu Bar Marcelino, to je tam, v Sveti Trojici. Imeli smo čage, delamo vsak vikend, ne? In sem imela ful veliko skupino ljudi in sem jaz bila pač frajerka, da lahko jaz to vse postrežem naenkrat. Sicer sem si zapomnila, kaj pijejo, ne? Ampak vsi velike piva, ne? In sem si mislila, ja, to jaz lahko nesem, ne? In gremo frajerka na eno roko vse, pa sem tak nesla, pridem do mize, pa vse polila. Sem se nasmejala, sem rekla, to se zgodi, bom prinesla novo, ta pa je na moj račun. Pa so se mi smejali, pa je bilo vredo. V prostem času ful rada igram tenis, ali pa grem laufat, v glavnem športam ful rada. Drugače pa še hodim v šolo, zdaj obiskujem četrti letnik. Ja, živjo, jaz sem Tonja, stara sem 25 let, prihajam iz Kranja. Sicer uradno iz Maribora, ampak trenutno iz Kranja, delam pa v Luna baru. Rada pojem, rada se sprehajam, rada hodim v fitness. Sicer sem ga malo zanemarjala, ker je bilo poletje, bolj morje, pa to upam, da v pozimi spet akcija. Moje ime je Kristina. Prihajam iz Novega mesta, delam v pizzeriji Kubus, ker mi je zelo všeč. Ljudje so pravi, sploh pa moški. Ko je pripeljal mož svojo ljubico na večerjo in je prišla žena in je pogledala zelo velikimi očmi. Ja, bil je pač tak luškan scenarij, katerega se nisem hotela vpletati. Drugače sem mamica samohranilka, 5-letni hčerki, tako da prostega časa imam bolj malo, ampak takrat, ko ga izkoristim, grem v naravo, jaham, rolam, grem na kakšno kavico, dobro. Živjo, sem Kristina, prihajam iz Velenja, delam v baru Štrum v Peci pri Velenju. Da so me zaprli ven iz gostilne, ko jim nisem dala pijače. Ja, vse je bilo vredno, vse smo se smeli. V prostem času kolesarim, hodim hribe, se ukvarjam s svojimi nečaki. Sem Metka Skozijanskega, delam v bar Izvir, kar sem tudi nosilec dejavnosti. Ime sem dala po eni iz vodik izvira pri nas zraven, ampak vidim, ko si zmoješ svoje dejavnost, da moraš biti pa kar krepko delati. Ne. Konkurenca je zelo močna, v našem kraju imamo 7 lokalov, tako da se moramo kar truditi. Ne. Trenutno sem tudi naredila izpit za motor, ker tudi mislim, da bom te smari turista malo pritegnala, pa zelo me všeč, ne. Veter v vseh. Rada se družim z veseljimi ljudmi, če ne jih pripravim, da se smijijo. Jaz pravim, pridite, pogledajte šefico Metko, vedno smejala.